Bene, Melin, kako bi bilo v ekipi po porazu proti Oplostu v polfinalu pokala Munich X? Ma, jaz bi tako rekel, pač sigurno, da mi smo pričakovali, da bomo tekmo zmagali, ampak vedeli smo, da je z Oplostom so itak težke tekme, še vedno, ko smo igrali, ne glede na to, kdo je imel boljšo ekipo, je bila tekma zmeri težka, zmeri neodločena do konca. Pač sigurno je bilo razočaranje, ampak tako pač je. Jaz bi vseeno bi pohvalil organizacijo, mislim, da je turnir ful lepo uspel. Bili smo, vse tekme so bile res na nivoju, se je res pokazal res dober futbol. Mene je edino malo to moti zdaj pač govoriti, če sodnike je tako, ampak moti me, ker res pokazali, vsi igralci so dali vse od sebe, so pokazali res vse lepote futsala, kar se da v Sloveniji videti. In potem nastopajo nekateri sodniki, ki hočejo izstopati svojo prepotentnost, to je namesto, da bi izstopil svojim dobrim sojenjem in mislim, da vse tekme so bile malo iznakažene, če bi tako rekel, li s kakšnimi sodnikovimi odločitvami. Ne bom rekel, da je komu bolj v škodo, vsem, da je v korist, ampak zelo tega in mogoče mi tega žal zakina teli, ki so odgovorni za to sodniško organizacijo, da bi tudi mogoče tudi kakšne kazni za sodnike bile. Ampak jaz ne moram biti zdaj o tem nekaj pametni, nekaj govoriti, pač mi moramo igrati, sodniki so tudi ljudje, tudi delajo napake, ampak nekatere napake so malo, kako bi rekel, moraš že v redu mižati, da jih ne vidiš. In pač ne vem, to morajo se nekatere ljudje zamisliti in mislim, da nas zastojen veliko ljudi je že govorilo o tem in še veliko jih bo in ne vem, po mojem je že čas, da se nekaj ukrene tudi glede tega.